Skratka, lepo pozdravljeni še z moje strani. Ko smo se tega projekta lotili, naredil eno malo spletno raziskavico, poiskal sem, kaj obstaja na temo mikroplastike na slovenskih spletnih straneh. Danes sem dodal še eno italijansko. No in sem na nek način naletel na tele zadeve, pa bom šel skozi. Ne. Skratka, tole je na eni od slovenskih strani omenjeno analiza prisotnosti that just needs to be filtered and then can be analyzed sea salt or table salt. Skratka, gre za razvoj nekega mikroskopa, ki je zmožen na nek način preverjati in potem z ustreznim softverjem analizirati prisotnost mikroplastike v razno raznih materijalih. Ne? Skratka, to po moje ena izjemno pomembni zadev. Skratka, zelo vemo, kje smo. Ne, pol, kot bo kasneje vidno, se ta analiza dogaja tudi v slovenskem okolju, v rekah, v morjih, podzemnih rekah in podobne zadeve. Ne. Skratka, to je tisti italijanski delček, ki sem ga danes dodal v tole predstavitev. Skratka, tle je na nek način vidno, da je 48% vzorcev iz italijanskih plaž, z italijanske obale, nekako kontaminirano z mikroplastiko. Ne, tako da Taranto po moje nima samo problema z bi rekel, zrakom, onesnaženim zrakom, ne, s trupi, ki izhajajo iz jeklarne, železarne, ampak tudi z mikroplastiko. Nekako največji vir te mikroplastike so reke. Ne, pravijo, da 70% mikroplastike, ki prihaja v morje, tudi v Jadransko morje, prihaja iz rek. Tako da, to je zopet en tak... Hrana. Zdi se, da se v trgovinah plastični embalaži ne moremo izogniti. Polovica embalaž je na žalost takih, ki jih ne moremo trenutno reciklirati, jih ne recikliramo in imamo še veliko dela zaradi tega. No, to je tudi en izmed prispevkov, ki ga najdemo na spletu, v teh naših spletnih časopisih, skratka govori o plastiki, ki se nahaja tudi v obliki embalaže, plastičnih vrečk v malo prodaji, ne. Pa tudi bi rekel, veliko blaga, ki ga kupujemo v trgovinah, je embaliranega v plastiko. Ne. In ta plastika je potem krasen vir mikroplastike, skratka konča v rekah in potem v končni fazi v morju. Ne. Tako bi rekel, reševanje tudi tega vidika mikroplastike je po moje eden izmed pomembnih vidikov reševanja. No, našel sem tudi dobre primere, to je eno zagonsko podjetje Planet Care, ki je nastalo po moje ne dve leti nazaj. Izdeluje pa filter za sintetična vlakna, za mikroplastična vlakna, ki izhajajo iz pralnih strojev. Ne. Jaz mislim, da pralni stroji in pa bi rekel naša oblačila, ne plastična, sintetična oblačila, ki jih peremo v pralnih strojih, predstavljajo velik del mikroplastike, ki konča potem v rekah in v morjih. To bi rekel še en izmed izzivov, ki nas na nek način čaka. In jaz, ko sem vse te zadeve nekako naštudiral, pregledal, ne, zdaj dejansko tudi doma krepko razmislim, v kater koš za smeti nekaj vržem, ne, in razmišljam o svojih oblačilih, ali so iz bombaža, ali so iz plastike, ne? Kaj če dam to prat, kje se bo ta zadeva potem, kje se bodo ta vlakna potem nahajala in končala. Skratka, na nek način sem se tudi jaz ozavestil preko tega projekta. No, tudi v Sloveniji potekajo razno razne raziskave, tole mislim, da je en temeljni projekt, financiran strani naše nacionalne agencije za raziskovanje, v katerem iščejo neke mehanizme za razgradnjo plastike in jasno s tem tudi mikroplastike in iščejo neke gobe, ne, s katerimi bi bilo to zadevo možno reševati v bodoče. No, obstaja tudi, bi rekel že, to sem videl, da je dosti pred kratkim bilo predavanje dr. Mance Kovač-Viršek z Geološkega zavoda Slovenije. Skratka, tudi oni
se precej ukvarjajo tudi z mikroplastiko, mikroplastiko v vodah, ne vem, kraških jam, ne, in podobne zadeve. Skratka, ne, voda je res tisti največji problem zgleda.